V pogovoru so predstavniki vlade izpostavili, da poleg najvišje gospodarske razvitosti v jugovzhodni Sloveniji vlagamo enkrat več v raziskave in razvoj od državnega povprečja. Regija je prva po razpoložljivem dohodku na prebivalca, je prva po splošnem zadovoljstvu ljudi nad razmerami, kar je verjetno najpomembnejši podatek, če govorimo o kvaliteti življenja. Da bo ostala na tej ravni, je izjemnega pomena čim prejšnji začetek gradnje hitre ceste tretje razvojne osi jug na območju novomeške občine od vzhodnega priključka iz avtoceste do Revoza. Tukaj res si želimo, da ne bi bilo pritožbe na pravno sodišče in bi bilo ratalo to gradbeno dovoljenje pravno močno, da začnemo februarja graditi. Minister je udeležence v dvorani tudi pozval naj, če seveda lahko, vplivajo na predstavnike civilne iniciative, da svojimi dejanji ne bi povzročili zamika začetka gradnje. In kako udeleženci posveta ocenjujejo obisk vlade v jugovzhodni Sloveniji? Moram reči, da vlada Janeza Janše je občinam dala precej večjo povprečnino, kar se odraža na možnosti preživetja tudi manjših občin. Tako močno in uspešno gospodarstvo v regiji nujno potrebuje tudi močno in uspešno javno zdravstvo. Posebej smo veseli dogajanja na infrastrukturnem področju in razvoj nadaljevanje dela na tretji razvojni osi, ki je za nas Belokranjce najbolj pomembna. To je priložnost, kjer lahko podrobneje predstavimo tako naše razvojne načrte, kot tudi tiste pereče težavice, ki nas pestijo. Ena takšnih težav je romska problematika. Z reševanjem te imajo precej dela v številnih občinah. Vlada pripravlja nekaj sistemskih predlogov, a stvari niso tako preproste, nam pove škocjanski župan. Prav v tej občini imajo z Romi velike težave. Res je problematika, čas je bila samo tematika. Jaz upam, da bo država, vlada spregledala, da bo nam šla nasprot v pomoč, nam se izredna gospodarska škoda dela. Vladni obisk je pozitivno ocenil tudi državni svetnik in direktor novomeške komunale Bojan Kekec. In kateri projekt je po njegovem prednostni? Torej, prioritetna je zagotovo tretja razvojna os, ki je eden od ključnih projektov, da se mesto razbremeni tega prometnega zamaška ob konicah. Vidno zadovoljen pa je bil tudi gostitelj, novomeški župan. Jaz mislim, da je prav, da znamo biti tudi ponosni na vse te številne uspehe, ki jih v tej regiji dosegamo. Vlada je bila, poslušala in odšla. Izzivi ostajajo, kako se bodo reševali, pa bo pokazal čas.